Literarni festival 23. slovenski dnevi knjige v Mariboru, kot te napiše knjiga 2020. Med 19. in 24. junijem na različnih lokacijah v Mariboru. Več kot 40 različnih prireditev, akcij in dogodkov. Knjižni sejem z bogatim spremljevalnim programom na Grajskem trgu. Pester program za otroke in mladino. Osrednji gost, pesnik, publicist in urednik Andrej Brvar. Program je dostopen na spletni strani mkc.si poševnica dnevi-knjige in na straneh soorganizatorjev. Ja, program je dostopen na spletni strani, ampak seveda še bolj veseli smo, da je program dostopen tukaj v živo na Grajskem trgu, kjer vas pozdravljamo na prvem dnevu 23. festivala Slovenski dnevi knjige v Mariboru, ki smo ga uspešno zaštartali danes zjutraj z programom za otroke, zdaj pa nadaljujemo že skozi ves dan z našimi založbami, ki se kar šibijo pod bogato ponudbo knjig, vabljeni, da se jim približate, izberete kaj zase. In pa seveda ta popoldan, ob katerem se prileže še kako kakšna kavica, ne, dragi obiskovalci in obiskovalke Grajskega trga, našega sejma v temle trenutku, pa verjamem, da bo jih v prihodnjih dneh še več. Torej, dobrodošli, pozdravljeni v popoldanskem programu, na katerem gostimo že tudi kar starega znanca festivala. Matej Krajnc je z nami, kantavtor in pesnik, ki bo zdajle izvajal izbrane pesmi iz knjige in s plošče Od studencev do nove vasi, ki je izšla pri Kulturnem centru Maribor. Torej, že ta naslov Od studencev do nove vasi, bi rekli v Mariboru, kaže na to, da Matej Krajnc zelo dobro pozna to mesto. Matej, to pomeni Mariborčan že od nekdaj in torej tudi poezija, glasba nekako vplivana od življenja tukaj v tem mestu. Tako je, rodil sem se tu, potem odraščal v Celju, ampak sem prišel potem čez nekaj let sem študirati, tako da sva z Mariborom se kar dobro razumeva. Če parafraziram Arsena Dedića, Maribor in jaz se volimo tajno. Tako da to je res. Sem pa za danes poleg pesmi iz te knjige pripravil tudi nekaj drugih pesmi, vse iz repertoarja založbe Kulturni center Maribor, ki je izdala tudi to knjigo, in upam, da bo v redu. Danes sem bolj veleno na uskobitlovski opremi in tudi to nekaj pomeni. Rock'n'roll je tudi povezan z literaturo. Matej, ko pobrskamo po tvoji spletni strani, Matej ima svojo spletno stran www.matejkrajnc.com, vidimo nekaj zelo zanimivega. Imaš tudi eno umetniško ime, en psevdonim, Matt Kay piše. Torej Matej Krajnc ali Matt Kay. Kaj to pomeni, da imaš pripravljen en svoj drugi imidž za kakšno Ameriko ali pa za kakšne tuje govoreče dežele? Imidž je isti, ime je pa malo spremenjeno, ker sem kar dosti nastopil v tujini in upam, da bom zdaj spet lahko, ko bojo tele nevarnosti mimo. Namreč čisto iz preprostega razloga je to ime takšno, ker je moje ime rojstno silno težko izgovoriti. Recimo v Londonu, kjer sem nastopil, so rekli, imaš kakšno lažjo varianto. Jaz imam sicer vzdevek od gimnazije Luigi že dolgo, ampak to se sliši nekako ne najbolj pripravno za na oder, pa sem potem vzel inicialki od imena in priimka in sta Matt Kay kot K kot Kay in Matt kot Matej. Morda samo še to, prejle smo se tam pogovarjali, smo klepetali o tem, kako nekateri glasbeniki so leta in leta poskušali, pa so jih zavračali, potem pa so seveda postali svetovne zvezde. Poznamo danes mnogo takšnih, eden od njih je tudi Rod Stewart, ki smo ga prejle omenili, recimo. No, kako je s tem pri tebi? Kakšen imaš ti občutek, da imaš uspeh, recimo, kadar ponudiš svojo glasbo kakšnim radijskim postajam, zdaj recimo tukaj v Sloveniji, te vrtijo kaj? In kako je s tem v tujini? Moj uspeh je v glavnem ta, vsaj tako gledam na to, da
ko napišem pesem, je to za mene uspeh. In ko posnamem pesem, je to za mene uspeh. Kaj se potem dogaja, to ni več v mojih rokah in se mi zdi, da vsak poslušalec, ki temu prisluhne, se mi zdi uspeh. Vsakdo, ki sliši mojo pesem, je to zame uspeh. In nisem nikoli v številkah tega gledal, seveda, ker sem kantavtor, sem malo bolj butičen in je to tudi, seveda niso številke tako visoko kot pri kakem Rodu Stewartu, ampak tudi pri njem nekaj časa niso bile, ne, se on je tudi začel. Dobro, jaz sem zdaj že toliko star, ko je bil Rod Stewart, ko je bil že kar velika zvezda, ampak kot pravim, se mi zdi, da sem uspešen, če imam priložnost svoje pesmi takole podajati tudi na dnevih knjige in komorkoli želi prisluhniti. V tujini je pa tako, da je stvar podobna kot pri nas. Kakor sem videl zaenkrat, kjer sem nastopal, so pesmi naletele na dober odziv. Izdal sem tudi vinilno ploščo v angleščini pri iste založbi kot to knjigo v Kulturnem centru Maribor in nadaljujem in grem po tej poti. Kot pravim, ta ustvarjalni proces mi je najbolj pomemben. Kdorkoli prisluhne, sem vesel in upam, da bo tako tudi v prihodnje. Torej, iz mariborskih ulic v tvojo kitaro in v tvoje misli in zdaj obratno iz tvoje kitare in skozi tvoj glas nazaj na mariborske ulice. Tako, uživajmo vsi skupaj v kantavtorskem nastopu Mateja Krajnca. Pa je spet eden manj, pa je spet eden manj, pa je spet eden manj, pa je spet eden manj. Pa je spet eden manj. Ne vemo, kdo je bil, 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 ne vemo, kam je šel. Ne vemo, kam je šel, ne vemo, kam je šel, ne vemo, kam je šel, ne vemo, kam je šel. Ne vemo, kaj bo z njim, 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 ne vemo, kaj bo z njim. Pa je spet eden manj, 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 pa je spet eden manj. Komandant se je našemil, roza predpasnik, vzel ga bo s seboj, ko bo šel na fronto. Niti po noči se ne loči od njega. Na Bolšjem trgu ga je dobil s kontom. Komandant se je olajšal, tako se temu reče. A hrabri vojščaki niso razumeli, da je nežna duša velik oboževalec vsega, kar zapoje Andrea Bocelli. Hey! Skozi prve bojne vrste je pihal suh veter. Nekdo se je useknil v komandantov predpasnik. Svet je prost, Scile in Karibde. Svet je rešen nesreč in golazni. Čez nagrobni kamen pihlja suh veter. Peščeni črv leze čez Britov. Bitka je skoraj docela dobljena. Kolesje ure je sveže navito. Hey! Na nagrobnih kamnih
je vklesan datum, peščeni črv uleze čez brito. Bitka je skoraj docela dobljena, kolesje ure je sveže navito. Hey! Komandant, prej pa eden manj, tole je bil kratek uvod v malo daljše igranje. Dobrodošli vsi na Dnevih knjige v Mariboru in hvala vsem, ki ste tu in ki spremljate tale program. Vidim, da je vzdušje v redu, dnevu primerno. Veseli me, ker vidim tudi nekatere stare sošolce s faksa. Gašper Male je tamle na štantu. Gašper, zdravo. In tole je ena pesem, ki pa je dejansko z knjige Od Studencev do Nove vasi. Dobite jo lahko tudi na tem štantu tule. Kulturni center Maribor je izdal letos zgodaj v začetku leta, še pred temilemi čudnimi časi. Baladica Videl sem te v zrcalu. Videl sem te v zrcalu, lepo kot ponavadi, z lasmi kot blaga svila, zvonjem po pomladi. Oče sem se nasmehnil, ti si pristopila in svetlo marčno jutro sva nema se vrnila. Molče sem se nasmehnil in ti si pristopila in v svetlo marčno jutro sva nema se vrnila. Videl sem te v zrcalu, lepo kot ponavadi, z očmi kot divji kostanj, zvonjem po pomladi. Videl sem te v zrcalu, lepo kot ponavadi, z lasmi kot blaga svila in zvonjem po pomladi. Prijel sem te za roko in šla sva kot otroka in noč bila je hladna, a dolga in globoka. Molče sem se nasmehnil, ti si pristopila in v svetlo marčno jutro sva nema se vrnila. Videl sem te v zrcalu, lepo kot ponavadi, z očmi kot divji kostanj in zvonjem po pomladi. Z očmi kot divji kostanj in zvonjem po pomladi. Hvala lepa. Tole besedilo je napisal pa Dragutin Kete, en pesnik, ki ga žal ni več med nami, ampak danes je pa tu. Če miren grem iz mesta, da v Vinski se hramu umaknem. Suho si grlo plaknem, v novine nos svoj utaknem. Tam smeje se šumna družba, pa se nabrenkala cvička. Debela mamica čička, smehljaje se radi dobička. In glej si ga polička, smehljaje na moji levici, na desni smeh kroži po lici, točajki pravi tici.
in moje srce zapoje, kot v srečne čase tiste. Aha. Krešem jih plesnive liste, napijem se kapljice čiste. Če miren grem iz mesta, da v vinski se hramu umaknem. Aha. Suho si grlo plaknem, v novine svoj nos utaknem. In moje srce zapoje, kot v srečne čase tiste. Krešem jih plesnive liste, napijem se kapljice čiste. Oče miren grem iz mesta, oče miren grem iz mesta. Če miren grem iz mesta. Hvala lepa, če miren grem iz mesta. Poezija Dragotin Kete, uglasbitev je moja. Danes igram tudi nekaj prepevov afroameriških spiritualov. Uvodna pesem Eden manj je spiritual Another Man Done Gone. Tole pa je še ena bolj znana afroameriška duhovna pesem Sometimes I Feel Like a Motherless Child. Pri nas jo poznamo v izvedbi New Swing kvarteta, sicer pa so jo peli mnogi izvajalci in izvajalke. Moj prepev je Včasih sem kot sirota izgubljen. Sometimes I feel like a motherless child. Včasih sem kot sirota izgubljen. Včasih sem kot sirota izgubljen. Včasih sem kot sirota izgubljen. In dolga je pot do doma. In dolga je pot do doma. In dolga je pot do doma, verjemi, dolga je pot do doma, dolga je pot do doma. Včasih sem kot bi me ne bilo, včasih sem kot bi me ne bilo. Včasih sem kot bi me ne bilo. In dolga je pot do doma. Dolga je pot do doma, verjemi. Dolga je pot do doma, dolga je pot do doma. Včasih je kot na sodni dan, včasih je kot na sodni dan. Včasih je kot na sodni dan in dolga je pot do doma, dolga je
pot do doma, verjemi, dolga je, pot do doma, dolga je, pot do doma. Včasih sem kot sirota izgubljen, včasih sem kot sirota izgubljen, včasih sem kot sirota izgubljen in dolga je pot do doma in dolga je pot do doma. O, dolga je pot do doma, dolga je pot do doma. Včasih sem kot sirota izgubljen, sometimes I feel like a motherless child, ki je priklical deževni trenutek, nič hudega. Gremo naprej, kot pravi tale komad. Glavno je, da gre tehnika naprej. Izpulil sem 15 zob, da je bil 16 dovolj moder za Bluetooth. Hotel sem peti, a rekli so, da imam preslab okus. Vprašali so me Andrej in Sonja, Sonja in Andrej, a rekel sem, meni je vseeno, glavno, da gre tehnika naprej. Tehnika naprej. Tehnika naprej. Na svojem sem, živim v Črni kolibi, nekje visoko v Alpah. Časopis mi prinaša črnogledan, mesojedan, raznašalka. Rekli so, da sem se pokristjanil in se preselil, glej. A meni je vseeno, glavno, da gre tehnika naprej. Tehnika naprej. Tehnika naprej. Ha! Dokler bom pilil latice, bo še nekako šlo. Celo duše brižniki vejo, da so moje besede čisto zlato. Hoteli so, da bi prihajal na rojstne dneve in če bi v kotu igral My Way. Rekel sem, meni je vseeno, glavno
glavno, da gre tehnika naprej. Tehnika naprej. Tehnika naprej. Tehnika naprej. Izpulil sem si 15 zob, da je bil 16 dovolj moder za Bluetooth. Hotel sem peti, a so rekli, da imam preslab posluh. Rekli so, da sem se pokristjanil in se preselil v Oglej, a meni je vseeno, glavno, da gre tehnika naprej. Tehnika naprej. Da gre tehnika naprej. Kako so že peli Beatli o dežju? Mislim, da Lennon prosto tole kitaro Epiphone Casino, tako da smo v špilu danes. Bomo zdržali? Ok, mogoče ravno primerna za dežejo je tale pesmica. Besedilo je napisal Ferry Lajnšček leta 1984, glasbo Otto Pestner. Tole je pa moja izvedba pesmi Marianne. Ferry, če si kje v bližini ali pa tudi ne, takole zveni. Zdaj prihaja ta čas zamolčanih besed. Je prezgodaj jesen, je prešteti korak Marianne. Marianne. Zdaj prihaja ta čas hrepenenja in senc. Boš čakala na me, ko odidem v oči, Marianne. Marianne, Marianne, ne boj se ponujenih rok. Ne boj se dveh solzic, ki sta se srečali. Ne boj se tega zlega časa. Marianne, zdaj ko ptice umirajo, pojem ti v slovo. Moja mala Marianne, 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 oh Marianne, še ko pesem ubijejo, ljubi me srčno, srčno. Hey, Marianne, oh, Marianne, Marianne, Marianne,
Marianne, Marianne. Zdaj prihaja ta čas neprespanih noči. O, ne zagrni zaves, ne zagrni zaves, če se pismo zgubi. Marianne, Marianne, o Marianne, ne boj se velikih besed, ne boj se dveh solzic, ki sta se srečali, ne boj se tega zlega časa. O, Marianne, zdaj ko ptice umirajo, pojem ti v slovo. Moja mala Marianne, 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 hey, Marianne, še ko pesem ubijejo, ljubi me srčno, o srčno. Marianne, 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 Marianne. Hvala lepa. Ne vem, kak je tih dogovor med vami, ker sem šele prišel. Prvič sem se ustavil v teh krajih, tukaj sem čisto nov. O, tale hiša v cesti je moja, želel sem, da tu stoji. Tako obenem olajšam delo pošti. Pošti in odvozu smeti. Parcela je bila čisto poceni, ko vedel sem, da jo hočem. Želel sem, da stoji malce ob strani, saj po noči dobedim in ropočem. Če boste ob 4 zjutraj slišali škripanje vrat, lahko mirno po peni tečeš, prišlek je psihopat. Preslišal bom vaše sosedske zdrahe, se umikal pogledom na cesti. Lahko govorite, ne hodi v lokal, a tudi prišleki moramo jesti. Ne bom hodil na rojstne dneve, ne bom vas rabil in štacuni ne bom z vami kramljal, šel bom, ko bom navabil. Hej, ne vem, kak je tih dogovor med vami, a ne hodimo v cerkev na pogrebe. Pridi ga sploh ne rad poslušam, priznam, da morala me jebe in etika se preveč učeno sliši, da bi jo toleriral. Tudi na rojstne dneve ne bom prihajal in opazk za kozarčki požiral. Nikar ne sprašujte, če zbiram trupla, po naravi sem namreč gurman. In vsak večer se med 6 in 8 oglašam kot pavijan. O, ne vem, kak je tih dogovor med vami, ne vem, vem pa to. O, nisem vas sosed, kolega, prijatelj, prišlek sem in to je to. Ne vem, kak je tih dogovor med vami, ne vem in povem vam samo.
O, nisem vas sosed, kolega, prijatelj, samo prišlek sem in to je to. Samo prišlek sem in to je to. Samo prišlek sem in to je to. He! Prišlek nekako premagujemo deževje, ki ne bi imelo besed, ampak očitno jih danes ima. Tole je kantavtorsko igranje na dnevih knjige, na tale lep mariborski petek. Knjiga od Studencev do Nove vasi je na voljo pri Kulturnem centru Maribor. Tudi tele pesmi, ki jih pojem, so vse izšle na ploščah ali pa še bojo Kulturnega centra Maribor, tako da je danes vse v konceptu. Tale pesem je pa splošča na meji, ki sem jo posnel z bendom Sužnji sendvičev leta 2013. V odprti krsti tvojih dlani. Ležal sem v odprti krsti tvojih dlani in pil droben pesek iz tvojih oči in sanjal o polotokih. Mlade brede so z vetrom odplahutale in zavedno v vrtincu ujete ostale na pol blazne in razbrazdanih rok. Kazanova je ranil prvo nedolžno srce, Don Juan je hujskal nezrele može, Sancho Panza je ugasnil luči. Hank Williams in Lefty Frizzell sta obstala in z Robertom Johnsonom poklepetala na križišču o polnoči. Dolg čas je šel in dolg čas minil in Krpan se z Jerico poročil in mejačem je bes oči zameglil in šli so in šli so in šli. Ej, nekdo, ki ga nisem nikoli poznal, je zadnjič pa je moje življenje prebral in mi rekel obraz, da tudi on je ležal v odprti krsti tvojih dlani. O, isto pot imel sem kot Martin Spaka, drugačen klobuk in drugačen korak in drugačne poteze na čelu. Šibki mornari za mojih platnic so ustrelili v sonce in ujeli celo mrežo kresnic, zvečer jih 15 bo viselo. O, dolg čas prišel je in dolg čas minil in Krpan se z Jerico poročil in mejačem je bes oči zameglil in šli so in šli so in šli. O, nekdo, ki ga nisem nikoli poznal, je zadnjič baje moje življenje prebral in mi rekel v obraz, da tudi on je ležal v odprti krsti tvojih dlani. Hej, nekdo, ki ga nisem nikoli poznal, je zadnjič baje moje življenje prebral in mi rekel v obraz, da tudi on je ležal v odprti krsti tvojih dlani. Hej, nekdo, ki ga nisem nikoli poznal, je zadnjič baje moje življenje prebral in mi rekel v obraz, da tudi on je ležal v odprti krsti tvojih dlani. Hvala lepa. Ok, če že imamo kapodaster, dajmo ga še uporabiti, ne? Stvari, ki jih počnem, so čudne žalosti.
Pravijo, da grem naprej, tudi če življenje obstoji. No ja, vsaj zdi se mi, a vlak se obotavlja. Ko se že zdi, da drvi, se pravzaprav ustavlja. In nemirno se presedam. Vedno nekam v šipo gledam. Kehetam se in pobiram skop drobiž. Stvari, ki jih počnem, teče čuden znoj. Zdi se, da je dan pripravljen na peteroboj. Zdi se, da sem zadovoljen, a zadovoljstvo me plaši. V njemu včasih ne najdem več svojih stvari. In nemirno se presedam. Vedno nekam v šipo gledam. Kehetam se in pobiram skop drobiž. Stvari, ki jih počnem, curla čuden znoj. Zdi se, da je dan pripravljen na peteroboj. Zdi se, da sem zadovoljena, zadovoljstvo me plaši. V njemu včasih ne najdem več. Svojih stvari. In nemirno se presedam. Vedno nekam v šipo gledam. Kehetam se in pobiram skop drobiž. Kehetam se in pobiram skop drobiž. Kehetam se in pobiram skop drobiž. Dobrodošli na Dneve knjige, tudi dež je klonil pred njimi. Tole pa je še ena pesem iz knjige Od studencev do nove vasi, ki je danes tudi na voljo. Luna gre vedno počasi čez nebo. Luna gre vedno počasi čez nebo. Vedno pusti stopinje za seboj. Tudi če je megla, tudi če je oblačno,
tudi če je samotno, kakor nocoj. Tudi če je megla, tudi če je oblačno, tudi če je samotno, kakor nocoj. Nihče se ji nikoli ne zasmili, za nikogar ne potoči niti za dlan lunenih solza, niti za klošarje, niti za pijančke, niti za take, kot sva mi dva. O, niti za klošarje, niti za pijančke, niti za take, kot sva mi dva. Luna gre vedno počasi čez nebo, vedno pobriše stopinje za seboj. Tudi če je megla, tudi če je oblačno, tudi če je samotno, kakor nocoj. Ej, tudi če je megla, tudi če je oblačno, tudi če je samotno, kakor nocoj. Nihče se ji nikoli ne zasmili, za nikogar ne potoči niti za dlan lunenih solza, niti za klošarje, niti za pijančke, niti za take, kot sva mi dva. O, niti za klošarje, niti za pijančke, niti za take, kot sva mi dva. Hvala lepa. Tole pa je ena verzološka. Tečem kot preprosti šaltenjen, večer je nekam kronično rejen. Oj, sive matere, ki gljajo za poljub, vse so kot dvojčice, vse daje jih obup. Počakam, da se semafor sesede, čez cesto se podijo čudne črede. Spoznam obraze, vsi so v časopisih. Se mi režijo, ti pa nisi. O, nekje je dolga gora in pod njo krilata stena spušča se v nebo. Nasmehnem se, ker vidim na kopic. Pogledi vstanejo brez avtorskih pravic. Pridi, deževje je pustilo sled. Pločnik ni nič kaj, prida interpret.
a vendar vabi kot še nikdar prej. Pridi in mu vse v obraz povej. Hej, pokaži mi, kje murke gnijejo. Pokaži mi, kje gnuji pojejo. Tečem kot preprosti šaltenje. Večer je nekam kronično rejen. Hej, večer je nekam kronično rejen. Večer je nekam kronično rejen. Hvala lepa, Dnevi knjige v Mariboru. Končal bom s 3 pesmimi, 2 baladama in eno malo hitrejšo. Ena ni moja, 2 sta, tako da pripravite se na vse mogoče. Zopet se rodil je nov dan, a ne tak kot tisti včeraj. Danes je dan, temačen dan, dan, ko sem sam. O, ta klop še vedno je tu, a ne takšna kot tista včeraj. Danes je klop, samotna klop. O, in sam sedim, čisto sam. Sedim spomini, sedim spomini, isti sem, le z izkušnjo več. In spomini, sedim spomini, sedim spomini, isti sem, le z izkušnjo več. In spomini, noč, temna noč, noč spominov, ki ne dajo spati. Danes je noč, samotna noč, noč predolga. Sedim spomini, sedim spomini, isti sem, le z izkušnjo več. In spomini, sedim spomini, sedim spomini, isti sem, le z izkušnjo več. In spomini, le z izkušnjo več. In spomini. Tole je bila Sedim spomini iz repertoarja Koroškega kantavtorja. Nagradno vprašanje za vas je, kdo je bil to. Tole je pa moja pesem Pod palmo draga, ki je Žile imela s plošče Na meji 2013. Kdo ve, kje luna rada je čemela, kje polnoč je prehitro obvisela in kje sva zdavnaj skupaj odovela. Ej, pod palmo draga, ki je Žile imela, kje sem ti dvoril, ko je dan šel v franže.
In kje sem bil zaljubljen v 3 oranže? In kje sva zdavnaj skupaj odovela? Pod palmo draga, ki je žile imela, v njih je življenje plapolalo več smeri. Vihralo kakor Peter Pan na spidu, nato pa obtičalo sred poti. Sredi vasice, ki je ni na zemljevidu, Budweiser, Brecht in 2 olesenela. Spomina, ki ju ravno kar zadela, je lepa Judic ali pa Rahela. Rahela, pod palmo draga, ki je žile imela, v njih je življenje plapolalo več smeri. Vihralo kakor Peter Pan na spidu, nato pa obtičalo sred poti. Sredi vasice, ki je ni na zemljevidu, Budweiser, Brecht in 2 olesenela. Spomina, ki ju ravno kar zadela, je lepa Judic ali pa Rahela. Pod palmo draga, ki je žile imela, pod palmo draga, ki je žile imela, pod palmo draga, ki je žile imela. Pod palmo draga, ki je žile imela. Jaz sem Matej Krajnc, tole so dnevi knjige v Mariboru. Hvala vsem, ker ste poslušali, ker ste prišli, ker ste preživeli deževje, ki je imelo besedo danes. Tole je pa za zaključek. No, preden grem, moram povedati še to, da knjige in CD-ji so na voljo pri Petru, če se bo kdo namislil, da bi mogoče rad tegale pisunčka in brenkalčka poslušal tudi doma. Hvala že vnaprej. Tole pa je Škržatova pesem, Tatjana, zate. Slišiš Kržatovo pesem, udarja skozi srce. Zapisal sem poudarjene tone in njegovo neslišno ime. Večer je kako rešeto, skozi drevesa bolšči in njegovem temnem naročju razkrinkani rabelj leži. Predstavljaj si težko rezilo iz starih angleških prigod. Predstavljaj si tiste posesti, predstavljaj zdesetkani rod. Reska pomlad se pripravlja na dolg večstoletni mandat in svoji neskončni samoti med bori jokaš Kržat. Predstavljaj si pesem eklogo, sešito iz najmanjših tkanin. Vsak njen šiv je neznaten, plašen kot kosobrin in pesem rase in na koncu prerasel slovo. Slišiš Kržatovo pesem, udarja, da nikdar tako.
Ej, slišiš Kržatovo pesem, udarja da nikdar tako. Kržatova pesem, dnevi knjige v Mariboru, hvala vsem, ki ste tu, hvala organizatorjem, Kulturnemu centru Maribor in vsem drugim. Hvala lepa, nasvidenje.